No, poglejte zdaj, to je kikac. To je kikac. Jaz sem pa rožleka snimam. Ko gre s Triglava. Dobar dan, kikac. Bog gre. Odkud se pa prišel rožlek, le snima zdaj? Pa vas sprašuje, odkud se pa točem prišle? Ja, kaj, izpod bregu. A ja? Kaj boste divali gor? Smučali. Aha. Pizda, kakšne palce hude. To je, kakšen nov model. Palce so pa te nove, ja, bio. Aha. Bio eko. Aha. Koliko pa pride cena takih palc? Ma, se zdaj bojo s popustom pa to. A, ta pa ne bojo s tom. Koliko? Ja, nismo še čisto kalkulirali. Dobro, dobro. Za koliko let pa so? Za dolg. Aha. Za dolg. Z kjega materijala pa so? Bio eko. Ne, kjer material? Bukov? Bukuje? Bukuje, ja. Bukuje veje. Se ne vem, a so jih včasih tudi to uporabljali, ali ne. No, jaz imam pa tako. Eno palco, ki so včasih je bilo tudi, koliko so zavili v desno. Takole, ne, takole vižijo, ne, kot v desno. To bom pa kasnej dol pokazal v te hudmo brega. Zmiren? Ja. Pritisem tam na guno rdečo.